Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. V taki mikici bomo v petek tekli humanitarno. V tej oddaji bomo povedali, kaj se bo vse dogajalo v petek. Z nami v studiu sta, lahko rečemo, dobra, stara znanca, ne? Domen Počeha pa Mitja Duh. Tako, zdravo. Zdaj, Mitja, bova midva najprej začela. To je tako uradno, ali pa približno, no, četrti humanitarni tek, zasavski humanitarni tek, ti si jih že tudi kakšna stvar že mogoče prej organiziral, ampak malce bolj organiziran je pa to četrti. In zdaj, če črto potegneš nazaj za tiste prve tri, se ti zdi, da je bil dosežen namen? Ja, jaz mislim, da je bilo zelo veliko odziva. Tudi nekako v Zasavju moram reči, da so ljudje nekako zelo dober, kar se tega tiče, zelo socialno naravnan in da je tudi, ko so kakšni dogodki po celi Sloveniji, tle v Zasavju se ne več pač zbere. No. Tako da verjetno, ker so ljudje, tudi sami nimajo toliko, pa znajo ceniti to. Ne. In mislim, da je bil dosežek, da smo res dokazali, no, pač vsi skupaj, da se da pomagati drugim. In čeprav se ta tek, vsi ti teki so se dogajali v Trbovljah, ne, je čisto zasavski tek, ne? To je pa tudi pomembno. Zasavski, slovenski, pač. Ja. Predvsem tudi ti si sam videl, ne, mogoče pred leti nazaj, da se preveč deli Zagorje, Trbovlje, Hrastnik, ne, to pa je na takšno združevanje različnih, različnih prebivalcev, ne. Res je, ja. To, ne. Super, ja. Ja. Pa bo verjetno še kar tudi naslednji, verjetno sto v Trbovljah, ne. Pa ne boš, ker je takšna lokacija in vse, ne, tako da bo, ja. Lokacija, ne. Infrastruktura na Rudarju je res odlična, ne. Direktor Zavoda za šport Edvard Bravec je tudi človek, ki je takoj za stvar, ne, se takoj lahko dogovori. Poleg tega pa Laura Izgoršek iz Društva prijateljev mladine Trbovlje tudi takoj pripravljena soorganizirati to stvar, ne. Ja, mislim, da smo že tako igran, ne, pa vse skupaj, da je res, da je to samo še formalnost, pa je ta organizacija. Tako da škoda, da bi se drugam predstavljal, mislim, škoda, no. Zakaj bi nekaj, ko tako dobro deluje, ne, nekaj na novo pa dela, ne, če je super. Kako si bil pa v teh preteklih tekih zadovoljen z izkupičkom? Ja, presenečen, v bistvu je nezadovoljen, ampak navdušen, ne. Tako da, jaz mislim, da smo glede na nekako, ne bi rekel materialne sposobnosti, no, ampak tudi mogoče malo dosegli zavedljiv uspeh, no, tle. In zelo sem zadovoljen, no, zelo. Mitja, verjetno je tudi tebi, ko se odločaš ali pa ko se skupaj odločava, zakaj se bo teklo, zakaj bo humanitarni tek namenjen, za koga, verjetno dogaja podobno kot meni, da je veliko ljudi, ne, za katere bi bilo dobro teči in pomagati, ampak žal, ne, se ne da za vse. Ja, jaz mislim, da je pač, ne moreš vsem pomagati, no, ampak še vseeno je pa fajn, da tudi tisti, ko recimo ne pridejo nekako na vrsto, ne, saj zdaj še ne, nekako vidijo, da je to dobro za vse, ne, in da pač namesto, da nekako izražajo te nižje strasti, da so veseli, da se pomaga tudi drugim, ne? Da ne vidijo samo svoje težave in da se sam sebi smilijo, ampak da se končno na tem področju tudi iz strani množic nekako začnejo nekaj pomagati. No? Tako da jaz mislim, da vsaka pomoč bilo komu je v bistvu zlata vredna, ne? Ker takrat, ko si v težavih, to vidiš. Ne? Zato, ampak itak vsem pa vsakem pa ne moreš pomagati, je pa mogoče tudi tako, da bi si lahko mogoče te ljudje oziroma vsi skupaj tudi sami več, no, pomagajo sam sebi, ne. Včasih bi bilo dobro, ne? Dobro, ja. No, zdaj prejšnji tek je bil za določeno osebo, za Tamaro Markun, se je veliko denarja zbralo, mislim, da na samem teku 4.999 evrov, ne? Čisto na okroglo skoraj 5.000 evrov, pa še potem se je še zbiralo, ne, da je bilo kar tam čez 10.000 evrov, ne. Še tek nazaj se je zbiralo, se je manj denarja zbralo, ampak to je bilo pa za več zasavskih družin. Zdaj, ne, ta četrti zasavski humanitarni tek se pa zbira spet za več oseb, ne. Nekateri mislijo, da se zbira za VDC, ampak ni tako domen, ne. Ni tako.
Vsako leto mi zagotovimo tudi letovanje za naše uporabnike, tisti, ki se prijavijo. Ker je to velik strošek, mora določeno vsoto tudi sami plačati. Mislim, da 100 evrov vsak, 100 evrov, ne? ja, tako. In več bomo zbrali, manj bodo uporabniki morali plačati. Ne? Tako da bojo od 100 evrov bomo odštevali. Zdaj pa več bo, bolj že bo. Ne? V varstvenem delovnem centru je koliko oseb? Trenutno je 127 oseb. Koristi pa te usluge ponavadi tam okrog 70 do 80. Ja, ne? kar tako 3/4, več kot 3/4 jih kar gre na letovanje, tako da na letovanje letos nas bo šlo kar nekaj čez to skupaj z mentorji. Ker moramo tu zagotoviti potem dovolj veliko število mentorjev, da vse poteka brezhibno, kar ni pa razlik. Tudi tisti uporabniki, ki so samostojni, ali pa tisti, ki so manj samostojni, vsi imajo možnost iti na letovanje in uživati tisti teden na morju. To je tudi neka rehabilitacija, da gre od doma, da so na tem morskem zraku in da občutijo dopust, kot vsi ostali. Vsi ostali, ne? In prav uporabnikov, če damo zdaj strokovne sodelavce, jih gre približno 70. Ja, nekaj zdaj, če skozi prst malce pogledam, če zberemo 7000 evrov s tekom, ne, bodo šli letos brez sofinanciranja, bodo lahko šli zastonj, ne? Tako, ja. Tako da je to, pozivamo vse, da bi se v čim večjem številu udeležili, da prispevajo kakor po svojih zmožnostih. Predvsem gre pa tudi tukaj za dogodek, da smo vsi zaveščeni, da smo zasavski VDC, da smo prisotni, da smo del družbe, da smo vključeni v družbo in da preživimo en tak lep dan skupaj. No in sam varstveni delovni center letos praznuje 32. letnico delovanja. To je čisto zasavski varstveni delovni center, ne, tudi čisto v skladu z zasavskim humanitarnim tekom. In 32 je tudi tista številka, ne, ki je nekako simbolična, ne, 32 km, mislim, da je to 80 krogov. Ja. Zate je to mačji kašelj, ne? Ja, ni mačji kašelj, ampak se bom potrudil, ne, tako da ni problem. Si pa že šel ti na tem štadionu, ne vem, 100 km? Tako, 100 km. 100 km. Še veš, koliko krogov je to? 250. 250. Zjutraj malo na fitness, pa 32 km, pa trening voditi. No in tistih 100 km si šel ti eno smer, ne? Ja, skoraj cel tek, ja. In zato se mi tudi dosti maščevali na koleno. Tako da je zelo praktičen menati strani, ne. Zaradi same rotacije, ker enkrat desna noga je bolj izpostavljena, enkrat pa leva, ne. In zato. Ampak jaz takrat nisem tega, ali pač nisem tako razmišljal, no, ja. To se potem posledice, ne? Potem sem začutil, ja. In potem naslednjega sva šla 50 km, ne, mislim, da je to 125 krogov, potem pa 30 km, no, ta je pa malce daljši. Mitja, se ti kaj posebno pripravljaš na to? Verjetno ne, ker si ves čas v športu. Ne, pač jaz vsak dan naredim, no, skoraj vsak dan trening, recimo 10 km teka, pa težke uteži in ni problem 32, ne, tako da rečemo. Pač en malo daljši trening, no. Tako da jaz sem vedno pripravljen. Veš pa, ne, da ko sva tekla nazadnje za Tamaro Markun, sva se vmes pogovarjala, pa sem bil prišel na idejo, da bi, ker so dvakrat dobri v varstvenem delovnem centru, da bi 64 km tekla, pa si rekel, Igor, kar ustavil se, veš, kako težko je bilo 50 prileteti. Ja, če bi 64, hvala ti. Če bi 64, pa ne mogel jaz jutri na fitness. In zato sem rekel, da ima 32, ne, hecam se. Ja, 64 je pa še malo več zalogaj. Ja. In se treba pa še malo pripraviti. Za 32, recimo, jutri ostaneš, greš odlaufati. Za 64 moš pa že malo več odlaufati, no, ko sam zjutraj. Mogoče kdaj? Mogoče pa pa v jesen, ne bomo šla. Kako je 100, 150. Ja, no, jaz pa pol manj, ne? Kaj vse se bo dogajalo v petek, 13. zdaj datum je tako posrečen, ne? Nekateri 13. nimajo radi, ne? Ja. Ampak je pa petek zato dober, ker takrat nekateri, tisti, ki so zaposleni v javni upravi, nekateri končajo službo ob enih in se bodo lahko pridružili, pa tudi šolo lahko malce špricajo, ne? V rekovajih, pa organizirajo kakšen izlet. Pa že tako v petkih je ponavadi vsak malo bolj dobre volje, ne? Reče pa petek, nov začetek tudi. Tako, ja. Ja, in začelo se bo ob 9. Zjutraj se že začne ob 9, je otvoritev turnirja, prva liga specialne olimpijade v nogometu, igramo 4 ekipe. To ni veliki nogomet? To je mali nogomet, igrišče je kot mali nogomet, 22x40 bomo mi postavili, malo prilagodimo naši ekipi. Tako da 4 ekipe smo v tej ligi, prvi, tako da vsak igra za vsakem.
To traja recimo do pol enih, že ob 10 bo tudi igrica Pika Nogavička za vse otroke, ki bojo prišli tisti čas. Ta igra je v naši izvedbi VDC-ja. Ob 10 je tudi otvoritev teka. Takrat se bo igrica malce prekinila. Ja, najprej bo otvoritev, pa bo pa igrica. Tako, ja. Tako. Ampak tudi otvoritev ne bo kar tako, da start, gremo leteti? Ne, bo Lado Poredor s prijatelji pride, da bo kakšno zapel, kakšen govor bo, pol bomo skupaj šli en krog, pol bo igrica, nadaljevali bomo s turnirjem. Mi da bo čas tekla, ne? Tako, pa upam, da čim več z nama ljudi. Tako. Istočasno bo na nogometnem igrišču potekal ta turnir, malo bo to mogla merkati žoge, da nove letele, kako ta lahko pobrala, če bomo kak golf alili. Tako da to bo trajalo, istočasno bo pa tudi razne ustvarjalne delavnice. V naši izvedbi mladinski centri bojo sodelovali, tako da bo kar pestro do enih, dveh, bo konc turnirja, pa bojo tudi športniki se nam pridružili. Klemen Bauer je potrdil svojo prisotnost, da bo prišel. Nekateri olimpijski kolegi. Tako, ja. Ti si bil tudi dvakrat na olimpijskih igrah, Klemen Bauer, tudi celo četrti, če se ne motim. Tako, on je bil že trikrat. Takrat mu vzel medaljo, ki je še za Hrvaško tekmoval. Klemen je bil pa četrti. Nehvaležno četrti reče, ampak to je vrhunsko, ne? Super. Klemen pride, naša Katja požuje. Katja je potrdila, da bo tudi prišla. Tudi Bernard Vajdič bo prišel, ki je tudi več v Zasavju, tako da se je hitro poistovetil s tem dogodkom zasavskem. Potem ob 3 bomo igrali proti ekipi Kmetija Nov začetek. Tocki, ne? Tako, bo zbral ekipo. Se bomo malo razdelili in odigrali tekmo. Potem pride mažoretke, godba ob 4. Naš upokojen Milan Bradač iz VDC-ja bo prišel, bo tudi nordijsko hojo. Bomo zagotovili palce, da bo naredil kratko tak šnel kurs, ne, da povem po zasavsko. Na koncu ob 4 bo tudi Lado še enkrat prišel s prijatelji, da bo kakšno zapel. Takrat jaz upam, da bo midva že, ne? Da bomo že jedla. V trenerki, ja. Tako da se kar program pridno. Godba napihala. Tako, tudi skupaj z mažoretkem bodo okrog 5 bojo prišli na vajo. Tako, ja. In zaključek. Tako do 6, da zaključimo s tekom in vsemi aktivnostmi. Vmes bo pa tudi uslužbenka, pa včasih naša sodelavka Marinka povezovala. Tudi bo kaj povedala. Ja, vsekakor bo. Predstavila kakšnega Olimpica. Tako, vse bo, da bo povezano, da bo kaj glasbe zadnji se tudi zavrtel. Tako da pripravljamo skupaj tak lep dogodek. No. Upam pa, da bo veliko ljudi prišlo, da bodo zraven tekli, tako da bo stadion živel. No. Kaj veš? Pridejo tudi tisti, ki vodijo zasavske občine. Zdaj včasih smo videli koga, da je tudi tekel. Miran Jerič mu navadi priteče malce. Mislim, da povabljen so vsi, kako bo pa z udeležbo. Bomo videli, ne? Videli pa je tek. Ja. Omenil si stojnice tudi. Na stojnicah se bo prodajalo tisto, kar pridne roke uporabnikov varstveno-delovnega centra izdelajo. In tudi to gre izključno za namen. Tako, ja. Kaj pa se bo tam prodajalo? Ja, mi imamo zdaj lastni programe, ker že veliko stvari delajo. Tako da najlažje se je na naši spletni strani ogledati trgovino, kjer je tudi možna nakup prek interneta. Smo zdaj na novo naredili, tako da je izbir res veliko. Od voščilnic, raznih drobižnic, copatov, naredimo vse, kar si kdo zaželi. No in lahko kupijo kaj, ne? Tako. In je to recimo vstopnica za kakšen krog z nama, ali pa, če nič ne kupijo, pa kaj darujejo, ne? Tam bo pa Laura, kjer bo spet Društvo prijateljev mladine Trbovlje, kjer bo zapisala vsakega, ki bo kaj daroval, ne? Včasih smo rekli 5 evrov, ne? Ampak Mitja, evro, ne? Tako, ja. Mislim, na nekaterih dogodkih imajo celo 10 evrov, a pa kaj več, in jaz mislim pa 10 evrov, mislim, to je že kar velik, ne, če gledaš, ne. Mislim, za nekoga, ko pač nima zmožnosti 10 evrov, pač dosti denarja, no. In zato, kakorkoli pač lahko prispeva. Mogoče tisk, ko ima več, lahko več, tisk, ko ima manj, pa manj, ne, sej. Ni omejitve, ne navzdol, ne navzgor. Ne navzgor, ker važna je tudi ta energija. Tudi s tem, ko ti prideš, ko bo odpreš, da je mogoče evro 2, ampak ti daš še eno energijo dobro zraven. In ta energija povezovanja je v bistvu zelo važna, no? Ker na tem se lahko gradi boljša skupnost tudi. Tako da jaz mislim, da
sem hotel sam še dodati, da tukaj niso vabljeni samo tekači, ne, da ne bojo, ker pa me nas sprašujejo, ja pa moram jaz laufati, ne, ni vam mus laufati, ne, lahko malo hodite, malo se družite, tudi če prijete sam pogledati, ne, važna je v bistvu ta energija skupnosti, da se povežemo, no, tudi s temi ljudmi in da pokažemo, da smo složni. Tu je v mojih očeh tukaj najbolj važno. No. Ja, to, kar si omenil, seveda ni tekmovalnega značaja. Danes smo že nekaj klicev, tudi tiže, ne, so spraševali, če se to tekmuje, se ne tekmuje. To je čisto humanitarno, čisto rekreativno. Lahko se hodi, lahko se teče, starejši ljudje, pa tudi kdo pride v obleki, ker ni imel časa se v trenerko in gre lahko čisto lepo en krog, ali pa se sam tam pokaže, pa kaj deruje, ne, in svojo prisotnostjo da energijo in pokaže spoštovanje do tega projekta. Res je, ja. Mite, zagotovo se pri 4. ne bo končalo, nekako si že nakazal, da jeseni se spet srečamo na 5. Ni še zbrano, zakaj se teče? Ne še. Ponavadi imamo tako, ne, da tega jesenskega bolj ti zbereš, ne? Pa ja, nekako tako, ja. Tega po kilometrih smo malo poznali, je kak par kilometrov dalje, ne, ampak nima veze. Nekaj bomo, ne? Nekaj bomo dobrega, ja. Je še kaj treba povedati, je bilo veliko tega organizacijskega dela? Ja, je kar precej, tudi že mi smo dosti velika, ne, VDC je dosti velik, da naredimo vse prevoze, zorganiziramo vso logistiko, že veliko tega. Smo pa tudi povezati, smo želeli čim več ljudi, no, tako da tudi iz drugih centrov so nekateri potrdili prisotnost, tako da pridejo. Tudi Integral Zagorje je potrdil, da nam bo pomagal s prevozom. Brezplačno. Tako, ja. Kdo bi želel, ne pride jutri v četrtek v VDC, da dobi kuponček, da se bo lahko pripeljal do Trbovelj. Tako da nekako povezujemo za Save skupaj. Kako pa vse ostalo glede samega štadiona je tudi dogovorjeno, nekateri pravijo, da bodo direkt iz službe prišli, se lahko kje preoblečejo? Mislim, da bo tam, da se vedno najde prostor za to, da bo se želel, bomo že našli prostor. Tako, ja. Mimogrede je pa tudi za kakšno okrepčilo tam od kavice do kakšnega soka, ne? Tako, ja. Da se bo lahko. Včasih je bil tam tudi kakšen maser ali pa maserka. Tako, ja. Zdaj bo pa palo jesen, ne? Ja, če podaljši tek. Ja. Jaz bi rad sam še nekaj opozoril, da jaz sem dol treninga vodim in sem vedno, vsak dan sem jaz na Rudarju in tam je kaj problem parkiranja. Že v navadnih dnevih je tam nemogoče parkirati, tako da naj ljudje čim več peš pridejo, no? Ker parkirišča pa pač sta tam dosti zasedena. In tudi za vse zadnjič smo snimali eno oddajo in so me spraševali, a tle pri vas so brezplačna parkirišča, ne, ko so bili z Ljubljane, ne, skoraj niso mogli verjeti. Res, da je brezplačno, ampak je še enkrat poudarjam, skoraj čisto zasedeno. In zato, da ne bo gužve oziroma kakšne nesreče, ampak je tisku so bližje stadiona, naj se raje peš pridejo, ne. Predvsem Trboveljčani. Tako, ja, bo veliko lažje, no, za vse. Lahko pa kdo tudi z avtobusom, ne? Tako, ja, Zagorja ti pa še boljš. Je organizirano. Tako da bomo tudi mi neki prostora tam okrog stadiona potrebovali, no, tako da sploh vse, ker kasneje bojo že treningi se začeli na stadionu, ne, nogometaši bojo že trening popoldne, tako da bo godba prišla, bomo tudi mi neki prostora rabili. Ker nogometne igrišče nekako do 4. ure tako, ja, nam na voljo, atletska staza pa do recimo 18. Mi bomo z nogometnega igrišča, tako da namotimo nogometnega kluba. Verjetno se morali pa pripravljati, če 14 dni je že derbi, tako da treningi ne smejo odpaditi. Ne. Zdaj, kaj pogledujejo uporabniki varstveno-delovnega centra zdaj v teh dneh proti nebu? Ja, jaz mislim, kot je Mitja rekel, z dobro energijo mislim, da bomo tudi dež pregnali, no. Če ga pa kaj bo, nas pa ne bomo to. Je pa za gledalce tako in tako vse pod streho, ne? Ja. Mi dva, če so malce mokra, ni problem, vaši športniki so tudi navajeni, malce bolj bo žoga hitra, ne, če bo mokro. Ja. Ampak blata ne bo, no, ko so nam obljubili, ki je umetna trava. Tako da nas ne bo motilo. Prej si omenil, da pride nekaj olimpijcev, ne? Ja. No, imate pa tudi v samem varstvenem delovnem centru kar nekaj teh, ki so bili na specialni olimpijadi. Vem, da je v ekipi vratar, ne? Ja, vratar. Toni Ravnikar tudi v ekipi. Vsaj dva sta že bila na olimpijskih igrah. Tako, na mizni tenis so že igrali, tako da imamo veliko aktivnih. Čez en teden imamo tudi že regijske igre.
Danes so že na balinarskem turnirju, tako da smo v polnem zagonu. No. V polnem zagonu. So bile kakšne posebne priprave za te, ko bodo igrali nogomet? Ja, to imamo pa treninge kar 3-krat ali pa celo 4-krat na teden. So kje pod večjim pritiskom bodo doma igrali? Ja, moja izkušnja so malo pokazala, da na treningih smo res odlični, na tekem pa pol tudi v Zagorju, kadar imamo turnir ali pa finale, ko smo imeli, ki je malo več ljudi, mogoče je bilo malo pritiska, tako da sem jih zdaj malo bolj pripravljal na to, da je to kot da je trening in da bomo jih igrali. Tudi, ko smo šli v Trbovlje trenirati, so imeli tisti dan, športni dan otroci, tako da je bilo veliko število otrok tam, tako da smo že imeli res pravi test. Dej mi še to povej, a se kdo od uporabnikov, ki se športom ukvarja, se je kdo odločil, da kakšen krog več kot drugi preteče z nama? Mislim, da bojo da bo nekaj boh tekel nekaj krogov, da ne bojo sam hodili, tako da se jih tudi počas pripravljati, da bi želeli v drugih zavodih že veliko tečejo tudi maraton. Mislim, da bo letos nekdo utekal na Ljubljanskem maratonu, da se pripravlja. Ja, tako da, ampak to je res dolgi postopek, z malim korakom pa verjamem, da nam bo uspel. Mitja, da še ti nekaj pove o svojem društvu. Ti lepo deluje? Ja, kar v redu. Pač tako je, no, da ljudje pridejo, grejo. Težko je vztrajati, ne. Drugače pa pač mi imamo treninge v Hrastniku, v Trbovljah in so ljudje vabljeni, da se nam pridružijo. Tako da imamo in tek in fitness in vaje z lastno težo za začetnike, za naprednejše pod licenciranim strokovnim vodstvom in vse. In jaz mislim, da je glavna ta nekak prednost našega društva, če tako rečem, bolj je ta, da je sproščen trening, da se hecamo, da je v bistvu jaz nisem kot resen skoraj. Ampak oba sem pa res treniramo, ker tako da... So kar zahtevni treningi, ne? Za tiste, ja, predvsem za tiste, ko želijo, no. Tako da so tudi vsak let sodelužujemo, ne vem, tek trojk, Ljubljanski maraton. Zdaj je bilo več trojk, 1, 2? Zdaj letos je bila 1 trojka, ker so v Hrastnikih še pogum zbirali. Je bila mešana, ne? Ja, moški pa 2 ženska, ja. Ja, tako mora biti, ne. Ja. So to dolgo progo šli? Ne, 12 kilometrov. 12 kilometrov. Ampak je bilo tudi super, no. Dosti, ja. Smo videli na socialnih omrežjih, ne? Pa verjetno jih kar nekaj tudi pride na ta petkov humanitarni tek. Jaz mislim, da bojo vsi prišli, če ne pa šmajo več trenirati. Če ne bi bil pa rdeči karton, ne? Rdeči karton, ja. Vaši pa tudi skoraj da vsi, razen nekateri, ne, ki gredo na 3-dnevni seminar. Tako, ja. Mislim, drugače pa nas bo res veliko, no. Čez 100 nas bo že cel dopoldne, tam popoldne bojo, pa tisti, ki bojo želeli, bojo še prišli, ampak jih je tudi, mislim, da jih je 30-40 potrdili, da bojo kar ostali tam. No, pa so pa še starši tu, ne, pa sorodniki, tako da... Upamo, da bo res ta frekvenca ljudi čim več. Pa da zberemo res čim več denarja, da bo dopust še bolj prijeten. Tako, ja. Ker letos tudi prvič gremo, po dolgem času gremo na novo lokacijo, na staro ne moramo več, tako da same novosti letos. Same novosti, ne? Tako, ja. Hvala vama za obisk v studiu. Potili se bomo pa v petek, ne, na štadionu. Da se še s vama zahvalim za vso organizacijo, za pomoč, za tek in verjamem, da bomo živeli lep dan. Se včasih malce šalim, pa se vidi, da bova sam tekla, ne. Tako, ja. Ok, hvala. Hvala. Sledi še drugi del športne oddaje. S tekmo zadnjega kroga proti ekipi z Brežic, ki so jo dobile z 31-15, so rokometašice Zagorja postale državne prvakinje. S tem so prekinile serijo 21 zaporednih naslovov državnih prvakinj Ljubljanskega Krima. In so se kot prva ekipa izven prestolnice vpisale na seznam državnih prvakinj. Prvenstvo so, tako kot Krim, sklenile brez poraza. Ob 20 zmagah so še 2-krat igrale neodločeno. Tekmo si je ogledalo veliko gledalcev. Ti so skupaj z navijaško skupino Crazy Boys pripravili super vzdušje. Sklepno dejanje, podelitev medalj in pokala sta v obstoječih ovacijah polne dvorane opravila zagorski župan Matjaž Švagan in sekretar Rokometne zveze Slovenije Goran Cvijič. Mi pa smo za vas posneli nekaj prvih vtisov. Janja,
besede najbrž tale trenutek niso potrebne. Kaj je več? Ponos, sreča, zadovoljstvo. Vse skupaj res to je fantastično, fantastičen rezultat. Ne morem drugega reči, jaz sem presrečna. Ekipa, prihodnost. Ja, ekipa je res dihala druga z drugo. Celo sezono smo se borili tudi v najtežjih trenutkih in to je bilo zdaj poplačeno s tem zlatom. Si kapetan ekipe, ki ima srce, to, kar drugi manjka. Ja, tako je, res je. Jaz sem se borila tako, kot se je dal in upam pač, da sem dokazala to, da si zaslužim biti kapetanka. Tjaša, si ob prihodu v Zagorje, ko smo se prvič videla, pričakovala takle razplet? Če po pravici povem, ne. Ampak mogoče tisti konček, ki je v bistvu prispeval k temu, da smo postali državne prvakinje, je bil vedno v meni in hvala Bogu, da se je to zgodilo. In kaj ti to pomeni pri 18 letih? Glede na to, da je to moja druga sezona v prvi ligi, je to neverjetno res. Hvala ekipi, trenerju, vsem vodstvu, da smo to skupaj dosegli. Tebi pa še veliko takšnih predstav, kot so bile v letošnji sezoni. Hvala. Na našo kamero je tudi Aneta Benko. V Zagorje je prišla kot nadomestitev za Neli Irman, ki zdaj igra v Črni Gori. Aneta je s svojimi predstavami navdušila, upravičila pričakovanja. Na koncu je delila veselje s celo ekipo, tudi svojo hčerkico Katarino. Aneta, kako se osjećate v ovim trenucima? Šta reći, evo vidite kako se osjećamo. Naravno da smo sretni, mislim ovo smo priželjkivali. Jest da je utakmica na kraju bila puno lakša, ali bolje tako nego nekakav drugačiji raspad. Stvarno smo se pripremali, svaku utakmicu smo davali maksimalno od sebe i stvarno mislim da smo zaslužile. Kako ste prihvatili poziv da dođete u Zagorje? Pa iskreno preko Neli mi je bila kolegica u Lokomotivi i reka mi je samo najbolje o Zagorju. Naravno, bio je to veliki izazov, opet maknuti Krim sa trona, jel? I pa zato sam se i više manje odlučila za ovdje. To je sportska želja. Hvala vam za vaš doprinos. Hvala vama isto. Še malo prevoda, če niste razumeli. Povedala je, da je srečna, tudi zmago na zadnji tekmi je pričakovala, kajti na vsako tekmo so se dekleta temeljito pripravila. V Zagorje je prišla prek prijateljice Neli Irman, ki je o Zagorju povedala vse najlepše. Zanjo je bil izziv zamenjati Krim na vrhu lestvice. Je bilo težko igrati, glede na to, da je trener tvoj oče? Pa včasih je težko ostati tiho, ja, predvsem to, ampak je vse v veselje in ni problema. Kaj pa, če gre kaj narobe doma? Ne bo narobe! Ja, mislim, na tekmah je vse profesionalno, tako da se ne meša. Ni problema. Torej ni težav. Hvala lepa. Hvala. No in če smo že imeli pred našo kamero Kajo Voglar, je zdaj prav, da za konec damo besede tudi tvorcu vseh teh uspehov. Po moji sodbi, po sodbi večine simpatizerjev zagorskega kluba, pa tudi širom Slovenije tistega, ki objektivno spremljajo dogodke, najboljšega trenerja Bojana Voglarja. Vogi, sicer se tikava, naj za konec izkoristim to priliko, da se tudi zdaj tikava. Povej mi zdaj, ko imaš solzne oči, ko ti srce bije vsaj 120 na uro, kaj reči? Ja, hvala za vse čestitke. Jaz mislim, da smo čez vse sezone, ki smo jih preživljali skupaj v rokometnem klubu Zagorje, tako igralke, jaz kot trener, strokovno vodstvo, uprava kluba, navijači, ki so nas spremljali na vseh tekmah, prišli do konca. Mislim, da niti eden v Sloveniji, razen mene in igralk, ni verjel v ta rezultat, da bomo prišli do državnega prvaka. Verjeli smo, veliko turbulencije je bilo v tem letu, ogromno stvari, ki se jih ne da opisati, ampak smo jih trpeli z muko, smo nekaj stvari delali, ampak poteze so bile prave, odločitve so bile prave na vsakem mestu in prišli smo do konca. Jaz sem presrečen. Sanjal sem tisti prvi dan, ko sem prišel na klub Zagorja, pred 8 leti in pol. 8 leti in pol, da bomo državni prvaki in to smo danes postali.
v prihodnosti najbrž tale trenutek ni prav kaj dosti razmišljati, čeprav ste bili dosti krat skeptični. Ja, res je. Veliko krat so bile take in drugačne težave. V tej sezoni smo ostali v bistvu 3-4 operaterci v klubu. Ogromno stvari je bilo za postoriti, ogromno takih, ki mogoče niti ne spadajo k rokometu, ampak smo jih morali. In res vesel sem, da sem lahko bil z temi, ki smo bili, ki smo tukaj ostali, ki smo delali in da smo prišli do konca in res hvala vsem. Kaj bi bilo, če bi bilo tako kot danes, polna tribuna, po naši svobodi prek 800 gledalcev? Kaj bi dali, če bi bilo vsaj polovično udeležba na vsaki tekmi? Ja, ena dobra stvar za vse v Zasavju. Mi smo na igrišču naredili vse, kar se lahko naredi. Postali smo državni prvaki, strokovno vodstvo maksimalno zraven in ta delo pravi isto. Sedaj navijači so nas prišli podpreti, Crazy Boysi so bili z nami to sezono, vse prejšnje sezone, ampak sedaj so na vrsti drugi. Mi smo pripeljali do tega, da se morajo zdaj odločiti v Zasavju ljudje, ki obvladujejo sceno v Zasavju, ali bojo podprli ta klub, ki je prišel na tak nivo, da prvočno vsem ostalim ekipim, da ponovijo naš rezultat, ampak zelo težko v tej finančni situaciji, da nas podprejo in da omogočijo enkrat rokometnemu klubu, da res, ki je edini v tem koncu, ko je nekako afirmiral po Evropi rokomet v Zasavju in tudi samo občino. Jaz srčno apeliram na vse te ljudi, da nekako nas podprejo. Mi smo z malimi denarjem naredili veliko, ampak če hočemo pa igrati Ligo prvakov ali igrati kvalifikacije, pa tega enostavno mi sami ne zmoremo in tukaj bojo mogli zasavski veljaki stopiti skupaj, če si to želijo ali si ne želijo. Ne bi rad odugovlačil tole, pa vendarle časa ni. Že jutri oziroma ponedeljek bo nov dan in potrebno se bo drugače obrniti. Vam pa seveda hvala za vse tisto, kar ste dosegli, tisto, kar ste ponudili, kar so dekleta zgrabila in kar so nenazadnje Zasavčani doživeli. Hvala lepa in srečno še naprej, Bojan Vogler. Najlepša hvala vam. Prvič v zgodovini rokometnega kluba Zagorje je torej naslov državnega prvaka pristal v Zagorju. V klubu so v ta namen v soboto po tekmi pripravili druženje za navijače, rokometašice, vodstvo in sponzorje. Včeraj je bil zelo razburljiv dan za vse vas. Ste izgubili sinoči dober glas? Ne, jaz nisem, ampak večino igralke sicer ga izgubila, ampak mislim, da se jim bo malo povrlo nazaj. Kako pa je bilo z vašimi občutki pred tekmo? Je bilo veliko treme? Pred tekmo ni bilo treme, zato ker ni bila taka odločilna tekma, vendar je bilo veliko emocij in vsega, tako da smo pričakovali dober odziv. No. Pa ste tudi v okviru družine proslavljali? Ja, v okviru družine smo imeli danes skupno kosilo, tako da smo proslavili vse. In kdo najbolj navija od vaših? Starša, še posebej, pa sestra tudi, ona je tudi igrala včasih rokomet, tako da smo celotna družina. No, tako, ja. In kaj boste počeli te dni? Normalno bom živela, naprej grem na faks, tako da normalno življenje. No. Srečno naprej. Ja, hvala vam. V nedeljo pa je občina Zagorje priredila še slavnostni sprejem na mestnem trgu pred Weinbergerjevo hišo. Na prireditvi sta sodelovala pihalni orkester Sveja in Midnight Band. Včeraj in danes je v Zagorju zelo razburljivo. Vi pa ste izjavili, da ste najbolj ali pa najsrečnejši župan v Sloveniji. Vsekakor takšen dogodek, prvič v zgodovini samostojne države, samostojne občine Zagorje ob Savi, smo postali državni prvaki v ekipnem ženskem tekmovanju v rokometu in iz glavnega mesta je prišel pokal v našo občino in to je dogodek, ki je vsekakor nepopisno
prišlo v zgodovino Zagorske doline. Upam, da ni to enkrat na 100 let, kot nekateri pravijo, ampak da bo to kar praksa v naslednjih letih, glede na to, da imamo dobro ekipo, strokovno vodstvo, da bodo še večkrat prinesli ta naslov v našo Zagorsko dolino. Sicer pa ima Zagorje tudi dosti drugih športnikov, ki so zelo uspešni. Vsekakor imamo kolesarja Rogliča, imamo prvakinjo v Twirlingu, najšportnica, potem Pondokvan Zagorje iz Dlake. Skratka, ogromno športnih uspehov, glede na število prebivalcev, velikost občine, smo sigurno v samem evropskem vrhu. In kot sem rekel, angleški prvak iz neznanega majhnega mesta je prišel v zgodovino evropskega športa in tudi Zagorska dolina iz majhnega mesta postala evropska zgodovina na področju rokometa oziroma športa ekipnega. Podobno slavje kot v Zagorju lahko konec tedna pričakujemo tudi na Dolu pri Hrastniku. Dolski rokometaši so si namreč krog pred koncem prvenstva prve B lige zagotovili napredovanje med najboljše. Zato so potrebovali zmago na gostovanju Grosupljem, do katere so tudi prišli. Odpisane gostitelje so brez težav ognali z razliko 17 golov. Za končnih 43-26 je trener Primož Cenkar ponudil priložnost vsem igralcev. Kar 11 pa se jih je vpisalo med strelce. Najbolj učinkoviti pa so bili Klemen Brilej, Gregor Klepej in Janez Guček. Rokometaši Herč Martno so se za slovo od svojih navijačev pomirili z Radečani in brez težav dosegli še eno zmago. Večino dela so opravili že v prvem polčasu, ki so ga dobili z 9 goli razlike. Končni izid je bil 31-26. Za Šmarčane je Tilen Strnan dosegel 8 zadetkov. Uspešni so bili tudi Ivančani. Igralci Sviža so na gostovanju v Črnomlju zmagali 25-23. V soboto so nogometaši trboveljskega Rudarja gostili ekipo Brinje, Grosuplje in iztržili izid 1-1. Po slabem prvem polčasu, po katerem so gostje vodili, so se knapi v drugem delu prebudili in prek Staša Kaziča izenačili. Povsem ob koncu tekme so zapravili nekaj izjemnih priložnosti, zadeli so tudi vratnico. Trboveljčani so tako še točko bližje obstanku, za katerega pa bo v zadnjih 4 krogih treba doseči še kakšno zmago. Po srečanju proti Grosupeljčanom je vtise strnil branilec Rudarja Dejan Cvjetič. Glede na potek tekme, ste dobili 1 točko ali izgubili 2? Jaz mislim, da smo dobili 1 točko, zaradi tega, ker glede na to, da slabo treniramo, da nas je zelo malo tudi, ker fantje imamo pač delo. Jaz mislim, da prvi polčas je bil kar slabo, drugi polčas smo se pa pobrali in bi lahko prišli tudi do zmage. V drugem polčasu tele dolge žoge gostje so imeli zelo veliko problemov. Morda nekaj, kar se lahko da uporabiti tudi na naslednjih tekmah? Ja, lahko rad bi izpostavil Amela. Ima odličen skok, odlično tehniko, tako da bi lahko zjem mrskej naredil, če bi se trener odločil, da bi ga dal v napad. Do konca še 4 tekme, zdaj nekako za obstanek bo potrebna še 1 zmaga. Kako v naslednje tekme, s kakšnimi obeti? Ja, tako kot vsako tekmo gremo na zmago, pa nimamo kaj drugega. Na zmago, potrudi se maksimalno, na tekmo je 100%, pa kakor bo boj, to je to. Hvala lepa. Najlepša hvala. Do točke so v tem krogu prišli tudi Zagorjani. Na zahtevnem gostovanju v Komendi se je stržili točko. Po hitrem vodstvu domačinov so Zagorjani prek Jake Prašnikarja izenačili na 1-1. Za 2-1 so domačini poskrbeli kar sami z avtogolom. Vodstvo 2-1, 2-1 so Zagorjani uspešno držali vse do sodniškega podaljška, v katerem je Gorencem uspelo izenačiti na 2-2. Težje, kot je bilo pričakovati, so do novih točk prišli Ivančani, ki so na domačem igrišču z 1-0 premagali zadnjeuvrščeno Medvode. Kizovška Svoboda, ki je bila pred nekaj krogi na robu izpada iz 4. lige ali 1. regionalne lige Ljubljana, v zadnjih 4 krogih ne pozna poraza. Izidi zadnjih 4 tekem so izpisani.
Ženski košarkaški klub Felix Zasavje se je od svoje 3. sezone poslovil z organizacijo mednarodnega turnirja pod nazivom Zasavje Cup 2016. Ob sodelovanju 3 ekip je zmaga ostala doma. Varovanke trenerja Mihe Bučaliča so premagale Mladost iz Prijedorja z 56-49, po podaljšku pa so bile 66-64 boljše tudi od Mariborčank. Merisa Davtovič je na 2 tekmah dosegla skupaj 45 točk in bila skupaj soigralko Carmen Povše. Ta je dodala 35 točk, izbrana v najboljšo peterko turnirja. V naslednji oddaji bomo poročali o karateju, kickboksu, twirlingu in uspešnem motokrosistu Maxu Mauserju. Tokrat pa oddajo zaključujemo z malim nogometom. V 16. krogu prve lige malega nogometa so bili doseženi naslednji izidi. Športno društvo Mlinše 2, Šentlambert Gamsi 4-2, Barbara Bar Topničari Merli, Lovski dom Klančiše 2-2, Turisti Juventus 5-10, Pik Panther Zvezda Bar Antimor Bar 91, 3-0, Športno društvo Mlinše prva ekipa in Športno društvo Čolniše prva ekipa 5-4 ter ŠDK Rigl Športno društvo Čolniše 0-3. Na prvem mestu je še vedno hrastiški Juventus, drugo mesto si delita ekipi Pik Panther in druga ekipa Mlinš. V posebnem točkovanju za 11 strelca 4 zasavskih lip malega nogometa sta v vodstvu Jaka Bizak in Mišel Žalac, oba člana ekipe Juventus, tretji je Jasmin Kuburič iz AM Prevozi. Naj strelec prejme zlati prstan, ki ga poklanja naša televizija. Sledi še pregled 16. kroga veteranske trim lige. Športno društvo Mlinše, Športno društvo Izlake 1-0, Šentlambert, Jerry ZGD 0-5, Udarnik Škoti Bekselbar 0-4, Zasavc Picerija Kukuca 1-7, Almuhi Proletarec 1-6, Odpisani Antimon 9-1 ter Tim Hrastnik Športno društvo Čolniše 2-2. V vodstvu je ekipa Jerry, druge so Mlinše in tretje Prapreče. V veteranski trim lige je med strelci še vedno v vodstvu Lojzi Smrkolj, ki je dosegel 27 zadetkov. Prejel bo vrednosti bon gostišča Hram in televizije ETV. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tej športni oddaji. V petek od 9. ure naprej pa vas pričakujemo na štadionu Rudar na 4. zasavskem humanitarnem teku. Srečno!